Vendar obveščam, da je na objektu Osnovna šola Šmarjeta prišlo do požara in sicer gori na področju šolske kuhinje. Kliče ravnateljice šole Nevenka Lahne. Ja, hvala. Nasvidenje. And friendship once it's one, it's one, it's one. North side, just across the river to the south side. That's a long way here. All the green and all the gold, the hurt you hide, the joy you hold, the foolish pride that gets you out the door. Oh, see the world. You can north side, just across the river from the south side. That's a long way here. All the green and all the gold, the hurt you hide and the joy you hold, the foolish pride that sends you back for more. Oh, see the world grow. To je v bistvu preventivna reševalna akcija, katere pomen je, kako bi v primeru resnične nesreče v osnovni šoli Šmarjeta reagirali. Gasilci so bili zelo hitro po sprožitvi alarma tukaj, že v nekaj minutah in v zelo kratkem času pogasili ogenj v kuhinji. Vsi otroci, kakor tudi osebje kuhinje in šole je na varnem, zunaj na igrišču, tako da dejansko akcija je popolnoma uspela. Blossoms fall in summer tree that cover you and cover me. Symbols clashing, Bibles smashing, paint the world you need to see. And sometimes here's the only place that we can call our home. See the world grow. Moče takoj na hitro, na kratko analiziram samo vajo po scenariju, katerega smo pač pripravili, glede na to, da smo se pripravljali na izvedbo vaje, je vaja uspela. Sigurno, da so tukaj podrobnosti, katere so tiste, katere bomo morali pa na podrobnejši analizi ugotoviti, jih preanalizirati in odpraviti za naslednjo vajo.